Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. To noč smo preživeli s policijsko patruljo na mariborskih ulicah, pa predlagam, da kar prisluhnemo posnetku. Spoštovane poslušalke, spoštovani poslušalci, nocoj smo s policijsko patruljo in tukaj ob meni sta v bistvu dva gospoda, čeprav en se odločil, da ne bo nič povedal za naš radio, vodja patrulje, tudi šofer danes, gospod Robert Vilčnik. Gospod Vilčnik, nas danes čaka naporna noč. Ja, dober večer, najprej lep pozdrav vsem poslušalcem vašega radija. Vsaka noč je za nas naporna. No, patruljo smo v bistvu skupaj postavili tukaj na Teznu in da vidimo, bo kaj dela gospod Vilčnik. Ja, bo, ravno zato smo se odločili za to lokacijo na Teznu. Tu je vsaka noč zelo prometna in v bistvu samo vprašanje časa, da bomo prvega našli. Aha, zdaj če pogledamo, rdeč megan, tega bomo ustavili danes. Franca stopi vun. Aha, torej, voznik z rdečim meganom je ustavil, no, da vidimo, kaj se bo zgodilo. Ja, dobro večer, gospod, kontrola prometa, vozniško prometno, prosim. Pa dobro, pa kaj samo mene čakate vsaki dan? Kaj oteži mi, dali mir s totim vstavljanjem, pa to ja zem samo domov spat, pa jaz to ne morem verjeti, vsaki dan me stavil. Kaj mi tišiš pod usta, ti nekaj tu? Ja se pravičujem, gospod, radijsko odajo snemamo in... Kako radijsko odajo, vidite, v gledališče, to ne mi nekaj tiši tu noter. Alo, gospod, dajte se umiriti, vozniško prometno sem prosil. Tu imaš, pa lahko imaš, pa se ne smog vozil več, pa nič, kaj to bi domič gre tako je, pa vsako večer mi stavim, pa to mi res. Okay, kaj boliš ti mene, zdravim tu? Ne. Gospod, auto je vaš? Ja, valjda, od koga pa je? Se pa valjda veš, če se že poznava, smo že držinska kolega, 20 krat me vstava. Pa kaj mi ti šiš ti tu nekaj pod usta? Ja, se opravičujem, jaz bom samo stal tukaj, nič koda ni tega tu. Gospod, z avta stopite, prosim, haubo odprite številke, moramo preveriti. Joj, stoka, jaz sem že rekel, tele, številka tu na pragu, ne pa pod haubo, pa skozi isto. Stara me čaka, toplo hrane že imam, daj mir. Pa daj mi mir ti s totim mikrofonom, pa daj pek, ja men ga zažgal, pa kaj se vi gre? Alo, gospod, dajte se umiriti, na radio bomo, snemajo odajo, dajte se, odprite haubo, da preverimo še vse ostale številke. Žal moramo to storiti, sami veste, koliko avto je vkradenih na Hrvaško, jih vozijo redno dol, že imajo svojo linijo, tako da bi lepo prosil, dajte se umiriti, pa odpred tu. Pa na to vse odpiraj se, jaz jem nekam nekaj spitke, tako. Da ne moram več držati. Vim, gospoda, ste malo našpičeni, bomo opravili en test, imamo akcijo promilov, tako da bi vas prosil, če stopite malo z nami. Pa sigurno, pihotim, kam boš hotel, boš ti meni piho, ker tako smo se isto. Stokačni, bo ne pijem, ne nič, jaz to ne moram razumeti. Kaj ti boš grlo potisnil tudi mikrofona, ok? Ja, kot vidite, je gospod. No, dajte tudi vas, reporter, bi prosil malo, če se odstranite, ker... Gospod mora piha, da zdaj tu, pa s tem mikrofonom tu samo ovirate naše delo. Tu, gledajte, ko se prižge rdeča lučka. Ja, vse že vem, močno za jami piha, tako dolgo da ni signala, dobro. Ajde, pihnem ti. Vidite, da ni tako težko. Aha, 0-0, ja, lepo je videti to v takšnem večeru, gospod. Kaj pa, mogoče kakšne druge substance? Droge, kakšne? Pa dobro, kaj ti tak zgledamo, kaj ti naj žile pokažem, pa skozi en isto. Pa zakaj se na mene spravil, nič nisem tvoje držini, pa nič naredil, skozi en isto. Zdaj tak vem, zdaj ti, pa dobro, kaj je stav bi, kaj jaz slavo diham, sploh kam boš mi potisnil taj mikrofon. Ja se pravičujem, sem stranče. Zdaj te mi povem pa vsem, stokrat me že v bolnico poslal, stokrat so mi kriv vzeli, čakal sem z onimi, ko se celi pajtlajo, pa jim noge trese, pa ko tam si pika, ali kaj pa nič, ni skos, ni nič, zakaj mene, ko vedno prijem z noč, jaz to ne. Gospa, kaka trava, mogoče, gospod, je bila posredi? Kaj ti tak zgledam, nijam zajce doma, nijam nič, tu sem v bloku doma, pa dajte mir s travo, pa kokain, pa kaj te jaz... Ja, to, kot lahko vidite, je izjemno pestro, nadaljujemo pa v studiju. No, ta gospod, ki so ga policaji ustavili, je gospod Vanči in njegovim zahtevam smo ugodili, da smo seveda lahko spustili ta posnetek, zato smo ga povabili tudi v studio. Gospod Vanč, lepo zdrav, bili ste razburjeni včeraj zvečer oziroma danes ponoči in tudi danes zjutraj ni velike razlike. Čujte, ja, jaz pač mislim, hotel sem še samo to povedal, da imajo tak in tak prevelika pooblastila. Zdaj pa vse skupaj pa mi je prekipelo, ko sem zanič poročila, gledal pa sem videl, da se 107 policajo šola za to, da ti bo lahko čestne preglede na ulici dejali oziroma ugotovili, ali si pod vplivom drugih sredstev, če to izključimo alkohol, glede, pa ti bo gledali zenico, pol ti bo z nekimi krogi zenico merli, pa z malo baterijo noter svetli, pa jaz se vprašam nekaj. Pa kaj smo mi res najbolj glupi narod na svetu?
Okulist doktor se more 5-6 let šolati, oni imajo pa 14-dnevni tečaj, kar te špilajo, tu pa tam pa se še špilajo z onim, pa gleda, kak si zenice gre skupaj not. Pa enega samo čakam, ker me stavim tako skozi, prvič ga čakam, da mi z ono malo baterijo, pa da mi začne skozi tisti okrogli karton not gledati. Jaz tega enostavno ne bom dovolil. Ampak enostavno, taki so zakoni in ne boste imeli veliko izbire. Vse izbire že tak zdaj nijam, jaz samo se vprašam, kdo je tisti, ki to odloča, da bo policaj, po novem tudi okulist na cesti. Dame in gospodje, to je bila še ena resnica. Do prihodnjega tedna ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.